Mati je samo ena, če je pa domovina, je pa sploh samo ena. Torej, današnji dan je posvečen praznovanju dneva državnosti. Je pa posvečen v nekem malem segmentu tudi projektu, ki je nastal predvsem v srcu in v duši človeka, ki ga imam rad. Imeti nekoga rad se mi zdi, da je lepo. Se strinjate? Nič ne slišim. Začelo se je tipično slovensko. Najprej smo imeli radi njega, potem je imel on rad glasbo, potem smo imeli vsi skupaj radi rožice in potem sva imela predvsem midva rada, gospod, ki ste njen mož, ne zamerite, eno rožico. Ta rožica ima ime in priimek, povedal bom samo ime, Urša pridi gor, hitr. Urša Žajdela Hrovat, akademska slikarka, in njeno delo, šopek slovenskih cvetic, kot simbol projekta Šopek domovini, katerega najžlahtnejši izcedek najboljšega je projekt, jaz imam tako nared to besedo, ampak delo Mati domovina. Če ste poslušali besedilo, tukaj je bilo prav nazorno povedano, ne? Hec, ni se treba smejati. Je tako srčno, je tisto, ki ga pogrešam. Pogrešam ga v pesmih slovenskih pesnikov mlajše generacije, tisti, ki pa nažalost zdaj umirajo, so pa imeli to. Tudi v besedi, tudi pokojni pravkar Ivan Minati. To delo, to platno, to olje je danes simbol in darilo. Darilo tistim, ki so veliko ali pa celo ogromno prispevali k uresničitvi končnega izdelka Mati domovina. Z veseljem in s ponosom vabim na oder prijatelja Slavka Kmetiča, predsednika Združenja za vrednote slovenske osamosvojitve. Zdaj Slavko je legenda slovenskih železnic, sindikalist, borec, osamosvojitelj in če mu ne daš besede, jih dobiš po grbi. Slavko bi rad kaj povedal, ne bi, hvala, ok. Slavko je tukaj zato, da bomo dejanje darila, izročitve darila, tudi dejansko udejanili. Konzervatorij za glasbo in balet Ljubljana. Vodstvo, ljudje, ki ga tvorijo v vodstvu, so z ogromnim, ogromnim posluhom pristopili k uresničitvi tega projekta Mati domovina. In jaz bi na odr povabil zdaj profesorja Dejana Prešička, ki je vrh ledene gore te institucije. In prav z mislijo, da na mladih dejansko svet stoji, poklanjamo umetniško sliko Šopek domovini, konservatoriju za glasbo in balet Ljubljana in vsem tem mladim ljudem, ki so tu zadaj. Prosim, ustanite, pa in zdaj pa res en velik aplavz. Zdaj, nekdo mora to sliko prinesti, ali pa tudi ne, bomo samo simbolno rekli. Profesor, hvala. Ljudje, hvala, bodte ponosni, da smo skupaj. Skrb moramo držati, pa ne popuščati. Vela? Neč ne slišam, vela? Evo, vidiš, vela. Profesor. Ja. Ne vem, kaj ne rečem, nismo pričakovali. Hvala bomo rekli na konc, seveda to ostane. Tudi nas je zelo veselili, da je v bistvu gospod Tone Krkovič do nas pristopil s to idejo. In kot glasbeniki smo seveda in iz glasbenega stiča, ker je prelepa melodija, in tudi iz idejnega
narediti nekaj takega. Nas je zelo veselilo in bomo seveda kadarkoli še sodelovali. Mi se od tega nekaj naučimo. Upam, da vam damo nekaj s tem, da te mladi lahko, mladi glasbeniki, v bistvu že kar vrhunski glasbeniki, ki v bistvu so svojo energijo posvečajo temu, da na takih koncertih in drugih, kot je ta, seveda lahko zaigrajo in da vam, to je pa njihov poklon in seveda v imenu tudi nas, naš poklon te ideji vam, ki ste danes prišli in še enkrat hvala lepa za prečudovito sliko. Hvala. In čast, da lahko v imenu združenja tudi jaz rečem hvala gospodu profesorju in gospej Urši. Predvsem pa, gledajte, vsako živo bitje na tej ljubi nam zemljici ima svoje poslanstvo. Ne? In danes smo ugotovili, da tukaj prisotni še posebej to poslanstvo udejanjajo in v imenu Društva za vrednote slovensko samosvojstvo se jim iskreno zahvaljujem. Hvala. Zanima barva. To izražam preko cvetlic, preko slovenske pokrajine, slovenske arhitekture, slovenskih običajev in narodne noše, korentov in tako naprej. Pri tej sliki pa sem imela priliko dejansko to barvo, te slovenske rožice in to slovensko pokrajino spraviti skupaj na eno sliko. Torej, hvala vsem trem, slika je vaša. Z veseljem si jo bomo non-stop ogledovali v prostorih Konzervatorija za glasbo in balet Ljubljana. Upam, da bo tam vesela. Hvala lepa. Hitar dol. Dovolite mi, da mikrofonom povabim še enega tetca, da se reče, predsednika območnega združenja za vrednote slovenske osamosvojitve Kočevje, ker smo pač na Kočevskem. Kolega Srečko Gabrič, prosim. Jaz bom sicer malo popravil. Mi smo na Kočevskem, pravzaprav v občini Kostel in se mi zdi, da bom v imenu, vas pozdravil v imenu območnega združenja občine Kostel, Kočevje in Osilnica. Najlepša hvala, ko ste se danes prišli pokloniti domovini, pokloniti projektu, ki ste ga ravno kar doživeli. Za nama sta dva vrhunska dogodka, sledi še eden, tako da prijetno druženje med nami. Hvala, ko ste prišli in hvala, ko ste se prišli pokloniti domovini in Sloveniji. Hvala, Srečko.